Vaš novi Renault Captur pazi na vas. Opremljen je s sistemom za opozarjanje na preveliko hitrost s prepoznavanjem prometnih znakov. Ta funkcija za pomoč pri vožnji uporablja kamero na vzvratnem ogledalu. Sistem zaznava znake ob cesti in omogoča, da se na instrumentni plošči prikaže najvišje dovoljena omejitev hitrosti. Če to hitrost prekoračite, vas sistem obvesti. Ta tehnologija se vklopi ob vsakem zagonu vozila. Prikazana je v obliki cestnega znaka v bližini merilnika hitrosti. Kljub temu lahko funkcijo za pomoč pri vožnji kadarkoli ročno izklopite ali vklopite. Če želite to storiti, pojdite v meni nastavitve multimedijskega sistema EasyLink. Na zavihku vozilo izberite meni funkcije za pomoč pri vožnji in nato prometni znaki. V zavihku prometni znaki izberite vklopljeno ali izklopljeno. Enako lahko vklopite ali izklopite zvočno opozorilo v zavihku zvok sistema za opozarjanje na preveliko hitrost. Ko je funkcija vklopljena, lahko zaženete tudi možnost prikaz območja tveganja. V tem primeru vas bo sistem opozoril o razdalji med vami in takim območjem, ter vas bo še naprej opozarjal, dokler boste na tem območju. Ko je tehnologija vklopljena, vendar ne zaznava nobenih znakov, bo ikona prikazana na merilniku hitrosti delno prazna. Ko kamera zazna znak za omejitev hitrosti ter povezane znake, se ti prikažejo na instrumentni plošči. Ko povezani cestni znak ni popolnoma zaznan, se na instrumentni plošči prikaže ta znak. Ko prekoračite zaznano omejitev hitrosti, rob prikazanega znaka na instrumentni plošči začne utripati, sproži pa se zvočni signal, ki vas opozori, da morate upočasniti. Ta tehnologija je tako praktična kot pametna, zato vam končno omogoča, da lahko svoj omejevalnik hitrosti prilagodite hitrosti zaznani na prometnih znakih. Ko sta obe funkciji vklopljeni in ste omejevalnik hitrosti že nastavili, ne boste mogli izbrati hitrosti večje od tiste, ki je bila zaznana na prometnih znakih. Če želite preglasiti to blokado, sprostite gumb ter ga nato znova pritisnite in zadržite. Če se največja dovoljena hitrost spremeni, vi pa jo prekoračite, se to sporočilo prikaže hkrati s signalom za prekoračitev hitrosti. Nato ste povabljeni, da pritisnete gumb Set za posodobitev vrednosti omejevalnika hitrosti. Če imate multimedijski sistem EasyLink, ki se redno posodablja, se za natančnejše prikazovanje najvišjih dovoljenih omejitev hitrosti uporabljajo tudi podatki navigacijskega sistema. Omejitve hitrosti se prikazujejo tudi v navigacijskem sistemu. Upoštevajte, da ima kamera prednost v primeru neujemanja podatkov iz kamere in navigacijskega sistema. Navigacijski sistem na instrumentni plošči prikaže tudi posebne omejitve, na primer v dežju. Ali vozite v državi, kjer se merski sistem razlikuje od tistega v vašem vozilu? Ni problema. Zaradi podatkov iz navigacijskega sistema je na instrumentni plošči prikazana enakovredna omejitev hitrosti. Za ustrezno delovanje sistema zagotovite, da kamere ne ovirajo umazanija, blato ali sneg. Funkcija sistema za opozarjanje na preveliko hitrost in prepoznavanje prometnih znakov ne nadomešča potrebe po previdnosti voznika. Navigacijski sistem morate tudi redno posodabljati. Funkcija morda začasno ne bo dostopna zaradi znakov, ki jih je težko prebrati, ki so poškodovani ali nepravilno postavljeni. Funkcija sistema za opozarjanje na preveliko hitrost in prepoznavanje prometnih znakov vam omogoča bolj sproščeno in udobno vožnjo. Želimo vam veselo vožnjo z novim vozilom Renault Captur.